Jako sem že večkrat dejal, Jaka in igralsko in človeško zasluži to kapitansko trako in sem vesel. Zelo dobro sodelujemo z Jako, torej po vprašanju trener, kapitan, ekipa, on je nek vezni člen med tem in za sedaj je zelo dobro to sodelovanje in tudi igralci so ga sprejeli v dialogi, tako da mislim, da je prav, da smo se to povedali. Kaj sami pričakujete od kapitana? Ja, ne bi želel preveliko breme davati kapitanu, torej da pozitivno vpliva na ekipo, kadar je utrujena oziroma kadar je ekipa v določeni frustraciji. Vemo, košarka je dosti frustracij, torej odigraš slabo, je frustracija, izgubiš je frustracija, torej treba se vrniti, naslednji dan je že tekma. Ne? In kapitan oziroma izkušeni igralci, ki pomagajo kapitanu, so zelo pomembni v tem segmentu. Ne? Kajti jaz nisem prisoten v garderobi toliko časa, ko so oni v prostem času. To so zelo pomembne zadeve, kako znajo kanalizirati oziroma kako jim zna kapitan prenesti zadeve. Kako so vas sprejeli igralci? To je nekaj prvi feedback, ki so. Dobro, težko je meni zdaj to ocenjevati, verjetno bi lažje to nekje strani. Jaz pač nikoli nemam velikih problemov z samimi igralci, pač v neki komunikaciji, v nekem odnosu. Mislim, da vrem.